Spoštovane dame in gospodje, sem Mihael Toš, smo v tednu Šoa, spominjamo se 2022 in tokratna tema je Holokaust in Porajmos. Spoštovane dame in gospodje, v tem kontekstu genocidov, ki so se dogajali v drugi svetovni vojni, se nekako z leti vse bolj odmikamo od razumevanja, prispeli smo do fenomena, kjer mladina niti ne ve, kaj je to holokaust, še manj pa ve, kaj je to porajmos. Povedati je treba sledeče in se tega tudi zavedati. Absolutno narobe je celo zadevo pojmovati tako nekako pavšalno, kaj pa je to holokaust, aha, holokaust pa je tisto, ko so pobijali žide in tu se konča. Prva napaka je itak to poimenovanje židije, pobijali so jude, ampak sedaj preidemo k bistvu in prosim, da poslušate pozorno. Ker se je druga svetovna vojna na srečo končala leta 45, je proces holokausta. Holokaust dejansko pomeni izgine v plamenih. Se pravi, ko se navežemo na področje okultizma, je tukaj v ta proces bil nekako subtilno vpleten tudi tako imenovani ritual mord, ampak o tem kasneje. Se pravi, holokaust pomeni izgine v plamenih in holokaust ni pobijanje židov v drugi svetovni vojni. Holokaust je ta proces genocidiranja, in pobijanje judov v drugi svetovni vojni je Šoa, pobijanje sintov in romov je pa porajmos. Nekako izraza v tem smislu za slovanske narode nimamo, zato se bomo nocoj dotaknili izraza holokaust, delno bomo omenili tudi Šoa in porajmosa. Postavi se vprašanje, zakaj pa ta porajmos ni znan. Problem je pri vsem skupaj, da pri sintih in romih gre za marginalne skupine. Marginalne skupine, ki nimajo močnega ozadja in ki nimajo močne interesne skupine, ki bi spomin na to lahko na ustrezno raven privzdignila. Priznajmo si, da dan danes sinte in rome marsikdo imenuje preprosto cigani in se od njih distancira. Nekako kar malce v tistem spominu na čas Tretjega rajha, glede te cigane, bom se jaz raje držal stran, ali pa nekako za strašenje otrok, ko niso poslušni, če ne boš priden, bodo prišli po tebe cigani. Se pravi, sintom in romom tudi danes premnogo ljudi daje škodljivo etiketo. Ko pogledamo, kakšne dobro posnete filme, kvalitetne, med njimi tudi trivialne, kot je denimo James Bond, vidimo, da tisti lepo organizirani sinti in romi so zelo velika kulturna bogatitev, so čisti, so kot en potujoči, imenujemo ga Circus Fantasticus, imajo kulturo, zabave, imajo, če preidemo malce na ta mistični, na to mistično področje kulturo vedeževanja in imajo zelo zanimiv stil oblačenja. In zdaj poslušajte zelo, zelo pazljivo. Kaj je problem holokausta, druge svetovne vojne in nasploh genocidov? Nacisti so bili izprijena skupina ljudi, ki si je na podlagi pseudoznanosti, pravljic, ezoterike, okultizma, evgenike in še lahko naštevam, namislila, da je superiorna arijska rasa, da je potomstvo Atlantide in da je na svetu zato, da svet poseduje in vodi.
Kot intermezzo lahko dodam, vojaki Wehrmachta so na svojih pasovih imeli vgravirano Gott mit uns, se pravi Bog z nami, die Herrenrasse, Božja rasa. In ti, imenujemo jih kar brez zadržka norci in izprijenci, so se potem na neki točki že zaradi svojega gospodarskega sistema odločili, da je vse ostale rase treba podjarmiti in da so na svetu zato, da so suženske arijski rasi. In zelo znan je pojem Lebensraum in ta arijska rasa je na neki točki potrebovala Lebensraum, že zato, da je lahko vzdrževala svoj militantni aparat z dobrinami, da je lahko vzdrževala svojo vojsko s hrano in da so lahko tudi izprijenci tipa Hitler in Göring preprosto ropali umetnine. Spet en intermezzo, Göring je v času druge svetovne vojne nakradel toliko umetnin, skulptur in slik, da bi danes bile vredne več milijard evrov. No, da se vrnemo nazaj. Sinti in Romi, arijska rasa. In ta arijska rasa se je na neki točki odločila, da bo aktivno podjarmila si te rase, ki so jih njihove pseudoznanosti definirale kot nastale zato, da so nam služenske. In zato, da ti zlomiš upor naroda, moraš pobiti njegove vodje in njegov intelekt. In zadeva, ki se premalo omenja v kontekstu holokausta in teh genocidov druge svetovne vojne je, da so med prvimi koraki vseh teh vdorov in streljanja talcev, deportacij in pobijanja bili natančno zasnovani seznami intelekta, ki ga je v določenem narodu treba pobiti. Intelekt, duhovščina, kultura. Naredimo narode, ki nam bojo potem služili kot služni, neumne. Da narediš narode neumne, jim pobiješ tisto smetano. In to se je v drugi svetovni vojni v veliki meri zgodilo. Zato jaz tudi pravim. Druga svetovna vojna ni zgodovinska tema, ker pušča posledice tudi danes, konkretno v tem, da je bila pobita inteligenca. K tem se vrnemo v posebnem predavanju. No in ker Sinti in Romi seveda niso bili tako zelo, zelo številčen narod, skupina, je bil ta proces lahko toliko hitreje izvedljiv. In vsi, ki se danes tej skupini posmehujete, vedite, da je tisto njihovo best of the best bilo pobito. Zdaj, kako je bil ta genocid organiziran? Genocid je bil organiziran konkretno v duhu nacizma druge svetovne vojne, z dekreti, z področji nekega, rečemo temu, ciganskega geta in potem tudi konkretno s cigojnem lagerom v Auschwitzu, kjer je bilo, kamor je bilo deportiranih 22 tisoč Romov in 5 tisoč je bilo pobitih po sistemu plinska celica krematorij. Okoli 13.600 pa je bilo izstraljanih do smrti, se pravi 5.000 plus 13.000 od 22.000 je bilo mrtvih. Raziskave govorijo tudi o bistveno večjih številkah, ki segajo tja vse do 1,5 milijona, ampak to je tako zelo nehvaležno raziskovanje, kajti ni nobenih registrov in tudi kot rečeno, ker ne gre danes za močno skupino, ni tako zelo mnogo interesa in ne nazadnje možnosti tega raziskati, ampak tudi na tem mestu podarim, eden pobit, ubit na ta način je eden preveč, da se razumemo. Zelo brutalen porajmo se je zgodil tukaj v naši bližini, Jasenovac, potem kot rečeno Auschwitz in kaos, ki je po drugi svetovni vojni s to skupino zavladal, ker jih tudi po drugi svetovni vojni, če se izrazimo takole, kot se ljudje med seboj pogovarjajo, noben ni hotel imeti. In kar pa seveda ne upravičuje, še manj pa legitimira, kar se jim je zgodilo. In še enkrat poudarim v zadnjem delu tega predavanja. Vsak dan znova se zavedajmo,
da so genocidi druge svetovne vojne, ob tem, da so bili pobiti milijoni ljudi, načrtno bili pobiti pametni, napredni, etični, kulturni ljudje. Se pravi, najprej se bomo lotili cvetov, zatem bomo rezali liste. In jaz zelo mnogo raziskujem, kako se je svet po času druge svetovne vojne spremenil dejansko v svojem duhu. In ko pogledamo, da nimamo stavbe pred letom 45, pa po letu 45, radikalna razlika. Radikalno drugačna so pokopališča. Nekoč so bili grobovi kot neke vrste individualni templji, nagrobniki umetnine, danes ravna plošča z imenom. Se pravi, nekako je duh človeštva nase potegnil to posledico pobitja inteligence in se še niti ni pričel načrtno rehabilitirati. Od druge svetovne vojne je minilo nekaj desetletij in že se premnogo, premnogo to nekako pozablja, kakor da so minila tisočletja. Za zaključek tega predavanja bom spet poudaril tole. Holokaust ni, porajmos ni zgodovinska tema. Zdaj je za porajmos natančno ne vem, za holokaust, za šovo vem. Ljudje, ki so bili v Auschwitzu, so še danes med nami, nekateri še danes lahko žive priče govorijo, kaj se je dogajalo, tako da to ni nekaj, kar lahko samo sklepamo na podlagi tega, kar izkopljamo globoko pod zemljo. To je vselej aktualna tema. Kar se tiče šole, kot sem prej dejal, da še bom povedal nekaj o tem. Danes, ko je svet spet nekako po recesiji, pa korona kriza, se vse bolj nekako pojavlja spet to, za vse so krivi Židje, če bi pobili te Žide, bi bilo vse v redu. Ne. Tudi če so določeni ljudje na določenih funkcijah Judje, pa bomo vzeli sedaj za primer Ameriko. Pa če bi bil ameriški predsednik Jud, a mislite, da je ta, ki je viden, tisti, ki vodi? Če bi vzeli konkretno našo Slovenijo, kdo je nam vzpostavil težave z zdravstvom, z bančništvom? Nas je oropal kak Jud ali nas je oropal slovenski koruptivni politik? Se razumemo. V glavi je treba se stopiti od tega, da je tam pač en nek Jud, nek Žid, ki je za vse kriv. Tudi če imajo v svoji kulturi mešetarjenje z denarjem, so bili Judje v veliki meri kulturni motor okoli, v katerih so delovali. Tudi če imajo lastnosti nekega stiskaštva, ne vem. Jaz ne gledam na zadeve tako, ker ni problem pripadnik rase. Problem je duh v človeku. In v kateremkoli pripadniku katerekoli rase je lahko zdrav duh in je lahko bolesten duh. In vse te omejitve, vsa ta predalčkanja izhaja, kot rečeno, iz nerazumevanja sveta, iz nerazumevanja zakonov narave in družbe in ne nazadnje iz nerazumevanja in nesposobnosti reševanja težav in problemov. Tudi če te kaj bremeni, če te kaj obremenjuje, ne posežeš po radikalni rešitvi in to iztrebiš. Denimo, če imaš hišo, v hiši plesnivo steno, pa ne da zdaj primerjam koga s plesno, se razume, ampak konkretno materialno stvar, ne podreš stene, ne zažgeš hiše. Ne porušiš hiše in zgradiš nove, ampak se problema rešiš. In za zaključek tega predavanja povem zelo pomembno misel. Vsa ta stigmatiziranja, vsa ta grupiranja, vsa ta poenostavljanja, da je za neke težave kriva neka skupina ljudi, vse to izvira iz popolnega nerazumevanja sveta, iz nerazumevanja delovanja narave, družbe, kulture, ne nazadnje. Tisto, kar povzroča naše težave, je izprijen, je neodgovoren, je neetičen duh. In ta neetičen duh se pod pogoji lahko naseli v kateregakoli človeka.
Prav tako se pa lahko v katerega koli človeka naseli etičen duh. In ko bo vsak posameznik imel težnjo, imel željo, imel motiv živeti v lepem svetu, na ta način deloval, potem se bo skupina ljudi z zdravim duhom večala, širila in tako, kot se lahko širi škodljiv duh, kot smo videli v času nacizma, se lahko širi tudi plemenit duh. In to naj nam bo eden izmed glavnih naukov druge svetovne vojne, holokausta, vseh genocidov, da moramo vsak dan skrbeti za ohranjanje, za razvoj, predvsem pa za širjenje zdravega duha.